Po noći
Spoštovana in cenjena publika, en lep dober večer. Pozdrav zopar iz Sneberske 33, Sneber je. Kot ste že vajeni, moj kompanjon, desetič, sva danes v živo tule iz tega studija, Goran Krmac. In prav posebna gostja, v bistvu prvič igramo nocoj v tem sestavu. Zanimiv podatek je rekla prej, dejta vidva, zdaj bom jaz ne bom začela vod v vetru z juga, ker že 24 let v bistvu na ta način začnemo, ne? Tako da res, zdaj je že dama z res dolgo kariero, avtorica, pevka, odlična glasbenica, Tinkara Kovač. Lepo pozdravljeni vsi, lepo pozdravljena oba. Sem prav vesela, da igramo danes tukaj, še posebej v tem času, ko vsi zelo pogrešamo koncerte. Ampak jaz sem se nekako tako navadila na to stanje, streamovsko stanje na drugi strani kamere, ker ugotavljam, da se potem po koncertu zgodi, da se naša publika množi krat 10 in jih je tako, kot da bi bile polne razprodane dvorane in to me zelo veseli. Te pa moram popraviti, da smo mi v bistvu že igrali skupaj. Ampak si že star, pa si malo pozabil, ne? Ampak nismo bi sami trije, to hočeš reči. Jaz mislim, da smo tudi že mi trije igrali, ampak dobro. To, ki pokaže se, plačaš pol pijačo, dame imajo vedno, dame imajo boljši spomin in bolj so natančne in rešile nas bojo v vsakem primeru iz te situacije. Tako da, nič, ne bo dovolj za uvod. A je to res, Tinkara, kar si zdaj rekla? Vedno je vse res. Res ali se misli, da na robe svet živim, smeha več ni, vsi imamo le skrbi, vsem se kar naprej mudi, pa ne vemo kot in kam, vedno manj ljudi poznam. Yeah.
Bravo. Tako, zdaj za nocoj smo zbrali v bistvu večinoma skladbe, Tinkarine skladbe oziroma skladbe, ki so na njenih albumih, kar, koliko jih je pa že Tinkara? Mef mi je povedal zadnjič, ker jaz ne štejem in niti ne vem točno, ampak on, preden je imel z mano intervju, je preštel, da že skoraj 20. Bravo. Ja, to je kar dosti. Odlično. In veš, da zdaj nastajajo paralelno še 3, 4, tako da jaz računam, da do konca karantene bo 5 novih albumov, ker imam veliko navdiha. Kako je pa pri vama? Ja, midva pa se veliko novih skladb ne, mislim, v tem obdobju sta zelo aktivna, kreativna, delata novo glasbo. Jaz bom rekel, da tako kot 100 leto že dolgo nisem delal tako veliko. Ja. Se mi je kar zdelo, ja. Tudi jaz, predvsem veliko enih novih skladb, pa smo si rekli, da treba je ostati v formi, ker drugače kar upadeš ven, ne? Ja. Vas pa pogrešamo v živo, vas pa pogrešamo pretok vseh možnih energij, sokov, aplavzov, tako da ja, se veselimo, da bo in upamo, da bo tega čim prej konc. Da nadaljujemo, sledi pa ena skladba, ki ni v bistvu tvoja avtorska, ampak žal ne. Je pa res lepa. Ja, to je skladba Joni Mitchell, v originalu Both Sides Now. Že kar nekaj let nazaj, mislim, da na koncu 80-ih jo je v slovenščino pripesnil Andrej Šifrer. Jaz sem ga tudi poklicala, če mi da dovoljenje, da to skladbo izvajam. Je pa takrat izvajala to skladbo odlično v svoji interpretaciji Neca Falk. Tako da enkrat si želim, da se nam še ona pridruži.
Res je lepa. Ja. In gremo kar naprej. Naslednja skladba se imenuje Glas sveta in je izšla na mojem albumu Aqua. Je ena od tistih bolj angažiranih besedil, ki sem jo tudi sama napisala. Ko zaspal boš, izgubiti nimaš kaj. Z omrežja glas ti pravi, vse je naš. Leto pise oceana, jok izdate, zibaš se v potresu in kaj, če zvoni zate, pred zaslonom otrok raste. Reci mu, da ni vse res.
vojni srajci, greš na ples. Tako umre. Pozabljeni zaklad, ki se v pesku izgubi, z vzhodano izdele, ker se slina ti cedi, med oglasi je nevesta in na povodcu je vojak. Bankovcev zastava reže zrak. In samo tri srca, da nisi osamljena. In pod oddaljne obale, kjer kipiskam na zre. Čilo glas je tako umre. Oko pove, uho pove, krik zasna, glas sveta, samo tri. Poročilo glas sveta, ko umre. To pa res ne. Sem jo uglasbila prejšnji teden in to ob rojstnem dnevu Kosovela. 18. marec je to. O, saj ni smrti. Boca.
Don't you?
nad prepadom Mars in Venera. A si upas malo tja, tiste čudne kraje. A se tukaj svet konča, a se z nami svet konča. A si upas malo čudne kraje, Božak smanje. Hvala za to verzijo, meni se je res delo, kot da potujem tam nekje med Marsom in Venero v vesolju, tako da super. Na vaji, ko smo se prvič dobili, sem vaju poimenovala Two Man Orchestra. Veš rečejo One Man Band, a vidva sta pa Two Man Orchestra. Ja, sej, pa Ano moramo omeniti, ne? Našo Ano, ki izvedno tako lepo, tudi je One Man Band, pa zgleda, kada bi bilo 16 kamer. In veš, kaj je super? Da pleše zraven. To je tako dober občutek, da imaš kamer menko, ki pleše. To je super. Ker orkester rabi nekoga, ne? To je dvojec brez krmarja ena stvar, ne? Ampak orkester z dirigentom, ki ti s plesom nakazuje. Je, pa to ti znaš, ne? To je poseben luksus. Ja. Ja. No, pa ti tudi. Jaz pa nisem še dirigirala, se kar prepustim dirigentom, da me vodijo. Še ena nova. Ja, še ena nova. In to je pa skladba, ki mi jo je prepesnil, pa tudi v tem mesecu Tomaž Domicelj, ki ga tudi zelo lepo pozdravljamo, vsi trije, in mu mahamo tam na Kanarske otoke, odkoder nam zagotovo maha nazaj. Prepesnil je skladbo, ki mi je šla veliko krat skozi misli v tem obdobju, ker je vezana sicer na drugo svetovno vojno, pa vendar se mi včasih zdi, da je zdaj nekakšna nevidna vojna, iz katere pa lahko vsi potegnemo tudi nekaj dobrega, ne, in se naučimo, ker zagotovo bi nas planet rad opozoril na par stvari, na katere smo pozabili in ki so najbolj pomembne. Pesem je sprva malo temačna, ampak tako kot je v moji naravi, potem na koncu je vedno srečen konec, tako da brez skrbi. V originalu Life is Beautiful That Way iz filma La Vita è Bella, v slovenščini pa Življenje teče še naprej. Zdaj prikliči si smehljaj, kot da stopil bi v raj. Zdaj pozabi na besede, o čudnih časih bede, saj življenje teče še naprej. Glas, nek nov odalje glas, thank you.
pravi v sebo smeh. Zdaj pa gremo še malo bolj južno, v Napoli. Žal že preminu Pino Daniele, ti kot Primorce ga verjetno spomniš, ne, Goran? Uf, legenda. Je, ne? Jaz sem videla dva njegova koncerta v živo, enega od teh dveh skupaj s Petmetinijem. In to je ena taka skladba, ko sem jo tako slišala, sem rekla, to bi ona dva dobro zaigrala. Prav mislim, da vama je pisana na kožo, no, upam, da sem vaju razveselila z enim takim komadom potegnenim iz zgodovine italijanske glasbe. Napoletanščina, iso pazza. Kaj že to pomeni? A hočeš vedeti? Jaz sem nora. Casa mia, so pazza, so pazza, ho il popolo che mi aspetta e scusate vado di fretta, non mi date sempre ragione, io lo so che sono un errore, nella vita voglio vivere almeno un giorno da leone. Voglio parlare. Yeah.
za zadoka. Ne, do konca smo prišli. Hiter je tole minil. Hvala vam, draga cenjena publika. Vse vidite, časi so posebni, ampak trudimo se, da ostanemo v stiku z vami. In vi z nami, tako da kot že desetkrat do sedaj na tubi, Goran Krmac. Vas presenečava, priznajte, s tem glasbenim arzenalom. Goran ima ene nove mašine tamle, pod nogami. Tako. Pa to ne pomeni, da je zdaj spustila dušo. Tudi kamera, Ana, kuskus. Hvala, Ana, za kamero, za montažo. Naš sponsor, Zavarovalnica Triglav. Moje ime je Janez Dovč in ne nazadnje, zelo so počaščena in vesela, da je z nama bila nocoj Tinkara Kovač. Najlepša hvala vama za povabilo in tudi hvala, da skrbite, no, da ta naša scena ostaje zdrava še naprej. In se vidimo čim prej, kmalu, uživo, skupaj. Tako, ne nazadnje, če 14 dni z Gregorjem Volkom, vi pa bodite z nami do konca. Gremo malo na morje. Morskih trav.
živi.